Kranj. Pred znano gostilno Labore v Kranju se že dober teden vsako noč zbere tudi do 70 ljudi, prepričanih, da se tam prikazuje duh pred leti umrle deklice. Ta naj bi se vsako noč točno ob pol enih zibala na gugalnici pred gostilno. Ker ni zaleglo nobeno prepričevanje, da gre za popolno izmišljijo, ki je skregana zdrav pametjo, so bili lastniki gostilne na zadnje prisiljeni gugalnico podreti. A tudi to ne pomaga. Danes, drage moje alieni, se vračamo na same začetke mojega YouTube-a, ko sem govorila o krajih, kjer straši v Sloveniji. Zakleti grad z koncov Hribar oziroma grad Strmol. Grad Pišece. Predjamski grad. Ta dvorc je tok lep, tok hud, jaz moram enkrat ja obvezno. In vi ste mi pokazali, da vam je to všeč in še vedno to počnemo. Današnja zgodba je popolnoma resnična, slovenskega izvora. V bistvu jaz živim nekih 10 minut od kraja, kjer se je to zgodil. Takrat sem bila jaz otrok, to se je zgodil leta 2006. Torej, dajmo povedati, kako smo stari. Jaz sem bila 17 let nazaj. Jaz sem bila 14 let stara, o moj bog. Ampak se spomnim, ker je bil cel boom. Enkrat je mami dan prišla in rekla, Alenka, si slišala tisti duh punčke, ki se zdaj krguj se tam pri gostilni, v glavnem. Takrat je še obstajal brskalnik Nike.si, ki ga zdaj po moje čisto noben več ne uporablja, logično. In je gor zaokrožil ta video punčke, ki se guga na gugalnici pred to gostilno na Laborah, tukaj vam bom dala zemljevid. Ne zato, da te tja hodil še kaj gled, ker se nič ne dogaja, ampak pač, da veste, ki je. In ta video takrat sem videla, vem, da se ni prav dobro videl, bil je posnet digitalcem takrat, ampak še zmer takrat so bili digitalci tako slabi, da še zmer se ni dobro videl, nismo dobro gotoviti, ali je fake, ali je res. In jaz zdaj tega posnetka ne najdem, tako da če ga kdo najde, bom ful vesela, drugače pa smo brez. Možno je, da je bil odstranjen, ker takrat te stvari se niso tako razpasle kot se danes, da se pač ne da več odstraniti iz interneta. Ta rompompom se je torej dogajal leta 2006 in skoraj en teden zaporednih dni se je folk tam pojavljal pri tej gostilni. Ti ljudje so že verjeli v neko legendo, ki se je razširila, ali je bila govorica, ali bi se rekla urbana legenda, ne vem, ampak rekel se je, da je to duh deklice, ki je enkrat tam umrla. In potem iz tega ven sta izvirale dve podzgodbi. Ena je bila, da se je dejansko na tej gugalnici enkrat gujsala taka punčka podobne starosti, padla dol, se je zlomila tilnik in je zdaj to ta punčka, ki tam straši in se guga in pač ne more naprej v življenju. In druga zgodba, tam zraven je stražišče. Stražišče je od tam res 2 minute še vožnje in se začne ta vas / mesto. In naj bi bila tam ena punčka, ki je na eni točki padla po stopnicah, tudi umrla in so govorili, da ne, to je ta punčka, ki straši. Ne posploši mi ja, da te lastniki, vsaj ta lastnica, ki je govorila z reporter, je kar zgubljala živce, ker je želela takrat ljudi prepričati, da se nič ne dogaja, da nič ni in da ne grejo proč. Meni osebno ni čest jasno, zakaj, ker to je bil tako najbolj super pocen marketing, mogoče takrat tega še niso razumeli ali pa jim ni bilo všeč, da niso hodili jest, ampak če bi bila jaz, brez namere, če to lastniki gledate, narediš koktejl duh punčke, narediš obrok duh punčke neki in pač rečeš, ja, ne pridejo mogoče še kaj. Razstaviš tam po stenah napise in rečeš, v tem našem hotelu, ki mislim, da imajo tudi prenočišča, straši, pa določeno sobo daš, pa rečeš, tukaj so to punčko že vedevali in bo folk zaradi tega prišel, ne vem, zakaj niso izkoristili. Podili so ljudi preč, se jih razumem, še takrat tega niso sprejemali, ampak na noč je prihajal do 70 ljudi. Ta članek sem najla v Gorenjskem glasu, kjer je vse mečkem bolj natančen opisan. Šla sem tudi mečkem na forume in da vam preberem komentarje. Ker naj bi se tam vsako noč zbralo okoli 50 ljudi, so baje lastniki že odmontirali gugalnico in punčke ni več. Svašta. Sodelovec mi je pripovedoval, da so šli s prijatelji na ogled tega fenomena in ne boste verjeli, nihče ni videl ničesar. Škoda, da zgodba ni resnična, ful bi bilo dobro, če bi bila. Si mislite, da bi Slovenci imeli pravega duha, ki bi se prikazoval? Noro. Ste slišali, kaj se dogaja na Laborah? Punčka, ki se guga vsako noč, je točna. Menda so jo zasledovali ljudje, punčka naj bi izginila v gost. Groza. In en od vas mi je napisal, poznam zgodbo, sam na koncu so ugotovili, da ni bil duh, ampak ena punčka, ki je bila mal revca zraven doma in so čist popizdel, ki je folk hodil snemat. Zanimivo je, ker to zgodbo sem tudi jaz slišala, ker pa poj sploh ne oduzamil tega, da je scary. Ne vem. Tole drugač, na Jim Beam so prišle nove kolekcije oblačil in so res od
tok seksi, pa čak i tole res, res mi dobro zgleda, tako skrančje in vse je in se mi zdi, da so zdaj tako res moderno pot obrali, ker tudi tole, ki imam zdaj gor, je en izmed kosov and I love it, zato ga imam kar gor. Pa še takole v udobno smer so šli in te nove kolekcije so res ono, pejte počekirati, vedno imate kodo Alenka 5, iz tega lepo po moje nam prok malo slekle. Lastnica je rekla, kar se dogaja v zadnjih dveh mesecih, je za našo družino postalo že neuzdržno. Neuzdržno. Psihično smo že povsem izčrpani, nam je zaupala Marija Plaznik, lastnica. Vsako noč na dvorišču pred gostilno stoji na desetine najstnikov in starejših oseb, tudi otrok. Rate je neprijetno verjetno tudi v okoliščinah, ko so ljudje začeli proti gugalnici metati kamne in jasno, potem naslednji koraki tega so bili, da so gugalnico mogli podreti. Najprej so boje podrli samo tisto dejansko gujso, ki gre levo, desno, gor, dol, potem pa še preostal ogrodje od gugalence, ker so ljudje še vedno hodili gled in še vedno so ljudje prihajali. Takrat, ko so bili tam reporteri, so rekli, da je šlo mem tako 10 avtomobilov, ki so pač ful počas šli, vsaj 10, s tem, da so ljudje prihajali tako iz drugih koncov Slovenije. Eni so prišli iz Celja, tako cela družina, in so potem spraševali tam, ej, kako pa z fotoaparatom sploh slikaš duha pa take stvari. In ful so bili razočarani, ker se poj ni več pokazala. V glavnem, cel boom. To je bil res tak ekstra zanimiv doživljaj takrat. V gostilno nas kličejo iz Štajerske, če se res prikazuje mrla deklica, je povedala tudi lastnica. Ko so gugalancu podrli, so se ljudje tudi pritoževali v smislu, da se zdaj pač punčka ne more več pridati gugat. Pa tudi tisti, ki so prišli opazovati, so svetali tam z lučko proti tej gugalanci. V glavnem še enkrat, če gledate to, kakšni, ki hodite tja na malce, ali pa poznate lastnika, ali pa lastniki to gledajo, hočem vam reči, ne zdaj tja hoditi kar koli gledati, ker definitivno ne bo nič, ker če je bilo leta 2006, da ni nič, ni te gugalance, lagre ste pa na malce. V kres mislim, da bi lahko takrat izkoristili za marketing, ali je bila punčka, ali ne, bi res, res lahko ne. Razen, če bila res sosedova punčka, pa razumem, da so bili jezni. Še eno stvar moram povejati, neke vrste update, neki ful dobro, ampak včasih naredim na TikToku video za pogrešeno osebo in smo naredili. Zato je praznik, ki je bila pogrešena na Dolenjskem in Šmarjeških, tam, ker sem jaz tudi en let živela. In mi dejansko včer njena mami sporočila, da je Teja prišla domov, da je najdena, da je na varnem. V bistvu je prišla že 5. januarja in sem bila ful vesela in ful vesela, da mi takole nek sorodnik sporoči in res pač wow. To bi zdaj tak true story, nostalgičen video. Se gledamo naslednji petek po vsej verjetnosti, pridni bote, radi se imejte.